Хрепенення, помлад, весна, богиня помлади, пиш, люба весна. Весна. То є чиста математика. Dino matematiko, ki jo zdaj študirajo, je to, kak se frkljam glave meš. Vse še pa tisto matematiko. Najlepša hvala, gospod profesor. Lej, kaka piflarka gre z njim. A veš ka, jaz mislim, da je to njegova hčerka. A va hčer? Ba je hodi na sosednjo šolo. Ta fanta nima, to je jasno. Če bi mi bila vsaj malo všeč, imel naloge že v žepu. Dostop do našega profesorja. Trije smo, zato bomo žrebali. Kaj je to, mislim to, to še sploh pač ne. To da nekaj, tem je tisto, nekaj dobro. Ti niti ne slutiš, da odmeva na cesti, si poletnega večera v tvojih očeh. Da nima ta otrok vročine. Le zakaj si v zbled, saj si me pričakoval. Le zakaj brez besed, kar naenkrat pred menoj si obstal. Nič. Ti seveda ne praviš nič. Punca tvrči z nekim frajerem, te sploh ne pozna. Kliče o Vesna, Vesna, ti pa nič. Nič. Kako lepa si. Kak naj grem tak na zmene? Vse sem Sandija poslala, da me bo upravičil. Sandija? Čak, a ti zga pomi, Jana? Ja, kaj bi pa druga lahka, če tebe ni bilo doma? A zdaj bom pa jaz skril, a veš, da si poslal volka po ovco? Kaj volka, šakala? Neandertalca. Pomi, Jana. Ja. Ampak, ja, nič ampak. Prigela hiter rešit, kar se še rešit da. Kaj, no, pa kaj sem naredil? A ste res žreba za me? Ja. A si res začel hoditi z mano samo zaradi nalog? Ja ali ne? Ja, ampak... Kaj, ampak, kaj? Ko ne uje dviga se, to se mu lahko pre. Zahtevat sem bil, me pustil, to veš, da bi vsi.